razpravo. Govorili smo o evidentiranem kandidatu. Kandidature za evidentacijo so prišle iz terena in vse so predlagale Miho Kordiša, ki smo ga tudi potrdili za predsedniškega kandidata Levice. Sedaj pa bom predala besedo Miho Kordišu, ki bo povedal nekaj besed več o naši kandidaturi. Hvala. Hvala, Asta. Lepo pozdravljeni na nocojšnji tiskovni konferenci tudi v mojem imenu. Predsedniške volitve v našem prostoru veljajo kot protokolarne volitve izpraznjene vsebine. Običajno se jih uokvirja v zgodbo, da potrebujemo predsednika za vse, tu pa se ta zgodba tudi konča. V Levici se v predsedniško kandidaturo podajamo z namenom, da to spremenimo in mestu predsednika vrnemo vsebinsko težo, kot jo izvorno ima. Zagotovo ta država ne potrebuje zgolj še enega političnega funkcionarja, ki bo delal za korporacije, ki bo delal za banke, ki bo zagovarjal interese orožarskega lobija ali ki se bo ukvarjal z ohranjanjem svoje lastne podobe na socialnih omrežjih. Kar ljudje v tej državi potrebujejo, je predsednik, ki se bo postavil zanje. Je predsednik, ki bo branil in spregovoril, ko bo javno zdravstvo ogroženo. Je predsednik, ki se bo zavzel za reševanje stanovanske problematike. Je predsednik, ki bo branil okoljske prioritete, ki jih kot družba imamo, ki jih zibamo, pa na vse zadnje, ki se bo zavzel za urejanje položaja skrbstva starejših. Skratka, kar potrebujemo, je predsednik, ki bo delal, ki bo spregovoril, ki se bo postavil za trgovko, za medicinsko sestro, za industrijskega delavca, za mlade, ki v stiski iščejo stanovanja, za študente, ki so deležni oderuških najemnin. Potrebujemo skratka predsednika, ki bo delal za ljudi. S tem namenom in s to idejo sem zato tudi sam sprejel nominacijo za predsedniško kandidaturo, kot smo se dogovorili v stranki Levica in enotno se v to kandidaturo za predsedniške volitve tudi podajamo. Najlepša hvala. Ja, lepo pozdravljeni. Stranko Levica smo ustanovili pred 8 leti v španskih borcih, kjer se nahajamo tudi trenutno. Ustanovljena je bila z zelo jasnim namenom, kot stranka dela nasproti kapitalu, kot stranka, ki bo zagovarjala interese medicinske sestre, učitelja, šoferja, snažilke. Kljub temu so se v 8 letih proti nam vrtele takšne in drugačne obtožbe, da Levica poskuša razlastniniti, da Levica poskuša nacionalizirati in tako naprej. S svojim delom smo ves čas dokazovali nasprotno. Naši največji dosežki so minimalna plača, zaprtje trgovin ob nedeljah, trenutno delamo na stanovanski politiki in na dolgotrajni oskrbi. Upam si tudi reči, da smo ob vstopu v vlado, kljub vsem, kar se je nam je poskušalo naprtiti, pokazali, da smo zrela stranka, in si upam reči, da smo pozitivno presenečenje, prijetno presenečenje te koalicije. In v enaki luči smo se danes odločili, da bomo predstavili tudi Miho Kordiša, ki bo prijetno presenečenje teh predsedniških volitev. Dobro večer vsem tudi z moje strani. Jaz sem danes pravzaprav zelo vesel. Vesel, da je svet stranke potrdil Miho Kordiša za predsedniškega kandidata. Eden izmed razlogov, številne smo slišali že strani Mihe in Luke, je ta, da je funkcija predsednika republike, kot se je izoblikovala vsaj v zadnjih 10 letih, če ne dlje, postala popolnoma izpraznjena. Če govorimo o predsedniku republike, ki mora biti nekakšna moralna avtoriteta, moramo razumeti, da je nek temelj za to moralno avtoriteto solidarnost. In po 8 letih dela vsakodnevnega z Miho, lahko zatrdim, da je Miha en od ljudi, ki z vsem srcem bije za to solidarnost, ki je zelo občutljiv na vse nepravičnosti, ki se dogajajo v družbi. Mislim, da je ravno z tega vidika človek, ki je v tem trenutku najbolj primeren za funkcijo predsednika republike, najbolj primeren v smislu, da postavi vlogo predsednika republike kot
tisto moralno avtoriteto, ki ne bo prazna in brez stališč, ampak tista, ki bo znala zauzemati stališča takrat, ko se dogajajo nepravilnosti. Zdaj pa gospod Mesec, rekli ste, da boste idejo SD-ja o skupnem koalicijskem kandidatu prenesli svojim članom. Kakšen je bil odziv na to in ali je bil, če sem prav razumela, gospod Kordiš edini evidentiran kandidat za predsedniške volitve, glede na to, da se je omenjalo tudi vodjo poslanstva? Da, Miha Kordiš je bil edini evidentirani kandidat. Na njegovi kandidaturi smo delali nekaj tednov. Kandidatura oziroma predlog pobuda SD-ja, da podpremo Milana Brgleza, je prišla prejšnji teden. Vse opcije smo danes dali na mizo, pretehtali tudi nevarnosti, s katerimi se kot država na teh predsedniških volitvah soočamo. Nihče od nas si ne želi, da bi nasprotni pol, se pravi desnica, dobila predsednika države. Bo pa o tem odločal drugi krog. V prvem krogu mi pošiljamo v predsedniško bitko svojega kandidata. O tem smo bili na svetu stranke zelo jasni, da nam je to preferenca. In kot rečeno, vsi računamo na to in vsi računamo na to, da bo Miha Kordiš prijetno presenečenje predsedniške kandidata. Ja, hvala za to vprašanje. Bom začel pri zadnjemu koncu. Če se odzovem na svoje stališče do opravljanju predsedniške funkcije do zdaj, kot smo to videli v zadnjih dveh mandatih. Dosedanjšnji predsednik, gospod Borut Pahor, je zelo veliko poudarka dal na protokol. Sam mislim, da je potrebno predsedniški funkciji vrniti vsebino. Da se govori in spregovori iz mesta predsednika republike, ne takrat, ko je to protokolarno zahtevano ali ugodno, ampak takrat, ko ljudje to potrebujejo. Ko zvemo za različne primere grobega izkoriščanja v tej ali oni fabriki, je predsednik tisti, ki se mora postaviti in zavzeti za te ljudi. Ko zvemo, s kakšno stanovansko stisko se soočajo mladi, je spet predsednik tisti, ki mora uporabiti svojo avtoriteto, da izpostavi njihov problem in se zastavi za reševanje tega problema. Enako velja za vsa druga družbena področja. Vemo, da imamo področje krizo skrbstva. Predsednik bi moral o tem zelo jasno, zelo na glas govoriti in se postaviti tako za medicinske sestre in ostale uslužbence domov starejših, kot tudi za oskrbovance v teh domovih starejših občanov. Vemo, da četrt milijona naših sodržavljank in sodržavljanom shaja pod pragom tveganja revščine. Predsednik je tisti, ki mora biti njihov glas. Zato še enkrat poudarjam, da je ravno to, predsednik, ki je glas za delovne ljudi, razlog, zakaj sem sprejel nominacijo stranke Levica za to kandidaturo in nekaj, na kar bomo, po čemer bomo poskušali vzorovati že našo samo kampanjo. Se pravi, kot kampanjo za ljudi, za delovne ljudi in predsedniško mesto kot funkcijo, ki naj se postavi za ljudi in za ljudi tudi govori. Že po naši, enako velja za program stranke Levica, kot velja na vse zadnje za našo ustavno ureditev. Republika Slovenija je zavezana zunanji politiki miru in nenasilja. In mislim, da je politika miru in nenasilja tista, ki bi jo moral ravno predsednik republike kot vrhovni poveljnik oboroženih sil tudi izpolnjevati. In natančno tega se mislim držati tudi sam. Mi potrebujemo zunanjo politiko za mir, mi potrebujemo zunanjo politiko za sodelovanje in nikakor ne neko sodelovanje zunanjo politiko za konflikte interesov, ki na noben način niso naši. Mi želimo predvsem s to kampanjo, kot rečeno, izpostaviti našo sporočilo in to sporočilo bomo poskušali tekom te kampanje razširiti, koliko široko se le da. In
zagotoviti možnost ljudem, da se bodo po dolgem času lahko na predsedniških volitvah odločali na podlagi vsebine, ne pa na podlagi pričeske. Hvala. Na svetu stranke smo z zelo veliko večino podprli Miho Kordiša, glede podpore drugih kandidatov pa smo se tudi enotno izjasnili, da ta v tem momentu ni v našem interesu in da ne moremo glasovati. Kot rečeno, je to prišlo prejšnji teden in mi smo v tem času že imeli tudi odprte evidentacije in kot je bilo rečeno strani Luke in Miha, naše prioritete v tej kampanji so drugačne. Mi želimo predstaviti naša stališča tukaj in zaradi tega je tudi Miha Kordiš kandidat Levice in zato smo ga tudi z veliko večino podprli. Smo razpravljali. In glavni komentar članov sveta, da ne podpora njemu? Ne podpora kandidatom drugih strank. Ja, v glavnem, kot rečeno, dali smo vse opcije na mizo. Delali smo že nekaj časa na lastnem kandidatu, prejšnji teden pa se je pojavila tudi opcija podpori skupnemu koalicijskemu kandidatu. Skupnega koalicijskega kandidata razumemo predvsem kot način, kako Milanu Brglezu povečati možnost za to, da pride v drugi krog. To smo razumeli. In pač tukaj je pač seveda bila jasna dilema, ali z lastnim kandidatom ali podpreti skupnega. Smo se pa, glede na to, da je na žalost ta druga možnost prišla prejšnji teden, odločili, da bomo nadaljevali po poti, ki smo jo si že predtem začrtali in to je, da gremo na volitve z lastnim kandidatom. Okay, hvala lepa. Hvala.